se mene vpraša, jaz sem tega aprila že zdaj sit, pa sploh še nismo na polovici. In to je v bistvu že druga snežna odeja ta mesec, pa sploh ne paše sem. Ampak pri Fordu so nas spet razveselili značka Active in midva so v bistvu isto vesela, kot da bi bil nekaj sta značka ali pa ST. To je kar pogumna izjava, ampak res. Tele Active modeli so res prav zabavni, sploh pa na takem malo bolj grobem terenu. Tole je zdaj že tretja različica EcoSporta pri nama na testu in dejansko je tale Active točen tist, ki si ga želiš. Ok, kot ste že sami opazili, tale res tako malo bolj robust, nima tele črne plastične obrobe na sprednjem stranskem pa tudi nad koloteki, pol ima še črna streha, črna ogledala in tale barna kombinacija oziroma ta je mogoče lih malo bolj umazana barna kombinacija, mu res paše. Na sprednjem delu ima pa ta mali pujsek zdaj tudi črno obrobo maske in pa luči so na voljo tudi v polni LED tehniki. Tale ima sicer samo dnevne projektorske LED žaromete in pa dnevne LED žaromete, lahko dobite pa tudi tele dolge. Pa če rima lih še malo bližji k temu stranskemu profilu, za ta model so značilna tale posebna 17-palčna platišča, pa seveda te obrobe, ki ga naredijo ekstra special. Na zadnjem delu še vedno glavna posebnost so sigurno tale prtlažna vrata, ki se odpirajo v stran in ne na vzgor in tudi prtlažnik sam ponuja kar dost prostora. Posebnost za tega Activa je pa tale zadan odbijač, ki je v celoti iz črne plastike in je tako tudi malo bolj odporen na razne praske in poškodbe. Pa se vem, da sva dostkrat rekla, da naj v prta starem modelu mod, da je bila tukaj tista ogromna rezervna guma, ampak priznam, tele izvedenki bi pa kar pasala. Za tiste malo bolj aktivne pa prije tole gumi korito še kak prav, pa to nisem tukaj zadej, ampak tudi spredej, pa na tisti zadnji klop ima v bistvu kot taka zavesca, da se praktično nič ne umaže in je čiščenje tega še bolj simpel. Zdaj pa reko sportu je na voljo sem še literski EcoBoost motor, se pravi 100, 125 pa 140 kojnev in tale Active je na voljo sem 125 kojnev. Jaz pa priznam, da preden sem pogledal v prometno dejansko moč tega motorja, sem mislil, da gre za 140 konjskega, ampak v resnic gre za 125 konjskega in jaz sem bil kar malo presenečen, zato ker zelo dobro skoč, tudi poraba je zelo ugodna. In zdaj so tele literski EcoBoosti že tok časa na trgu in so tok preverjeni, tok dobro narejeni, da mislim, da ga ni več dvomljivca, ki bi dvomil tele male mlinčke, ker praktično res zelo dobro deluje in so zelo uporabni in čista prava izbira za take avte. Mi dva so se res navadila že na EcoBoost in nam je v bistvu že od začetka nam je bil všeč na tizha, že tako ali tako jemo Fiesta. Tako. In res je zakon zadeva. Pri EcoSportu so ful dober prilagodili to vzmeteni, da se znajde na takih podlagah, kot je zamana, hkrat pa niso pozabili na dinamičnost, kar pri Fordu res znaja in v ovinkih ni pretiranega nagibanja, kar me je ful presenetil. Pa še ena stvar, pač tisti, ki tega ne boste probali, mi pa ste pač mogli verjeti na besede. Za konc si moramo pa obvezno pogledati še notranjost. Tale majhna škatelca je na prvi pogled res majhna, ampak noter dobite kar ogromno enih odlagalnih površin, tudi sama prostornost je super. Prva stvar, ki je zelo posebna, so tele Active oblazinjeni sedeži, tukaj v tem primeru v polnem usnju in pa s kontrastnimi šivi. Na voznikovem delu tale lušten volan, ki ga poznamo iz prejšnjega fokusa, dokaj velik potovalni računalnik in pa analogni števci, pa sredinski sync sistem, ki je sicer na trgu zdaj že kar nekaj časa, ampak načeloma še vedno ponuja vse tisto, kar si lahko pri sodobnem avtu zaželite. Tukaj spodaj najdemo dva USB priključka, seveda tudi možnost Apple CarPlaya in Android Auta. Enoconska avtomatska klimatska naprava, zimski paket z ogrevanim volanom, sedežema in vetrobranskim steklom, ročen menjalnik šeststopenski seveda, in tukaj v temu se sicer ne da spreminjati voznih profilov, ampak mislim, da je avto, tako kaj že Primož prej povedal, res dobro nastavljen. Pa že nekaj časa nazaj, ko sem imel svojega prvega Forda, se je takrat pojavila možnost upravljanja z govornimi ukazi. In do danes so to zadevo še malo bolj izpilali in dodali razne možnosti. Pa dajmo kar probat. I'm hungry. Please say a line. One. When ready, use the voice button and then say set as destination or dial number.
Evo, in v normalnih cajtih bi lahko šla zdaj sem nekaj pojest, ker smo pa še zmer v teh korona časih, pa pač ne morva iti. Tako da, ena stvar, ki je treba še omeniti, Bang & Olufsen zvočni sistem, ki je res vrhunski za to kmečken avto, in pa ena stvar, ki mi je padla v oči še po noč, je pa tale luštna ambientalna osvetlitev. Tako da, overall je tale EcoSport res dober majhen paket. In spet smo na koncu, zdaj pa Primož, a najdeva skupaj tri stvari, ki so nama res oranko všeč pri tem avtu. Jaz imam v bistvu kar dve. To sta lega na cesti in pa tudi lega izven ceste. Jaz bom dodal še ta treta, pa tudi da ga dobite pa 20 jurjev. Pa še četrto imam, zvočni sistem. Ta me je res presenetil. Kaj pa vi? Kaj so pa vaše tri najljubše stvari tega EcoSporta? Napišite spodaj v komentar, pa subscribejte. V nardeč gumb, tako kaj je tale EcoSport.